Ljudje in ljudine, poslušate 241. epizodo 8. sezone oziroma 8. novoletno epizodo podcasta Obot, podcasta, v katerem za vas gledamo, spremljamo, beremo, preizkušamo in poslušamo serije filme, resnike, špile in knjige vseh žanrov, od F do Z, Obot, oporode Belcebuba, oznanjamo dokončnost, smo, tako kot je prav, Mito Gegić, Servus, Igor Harp in Aljoša Harlamov. Zdaj za Silvestrovo, za konec leta 2025 smo izbrali film End of Days iz leta 1999. Kaj to pove o tem, kaj si mislimo o tem letu, se bomo pogovarjali pozneje. Skratka, če se sprašujete, zakaj ravno ta film, zelo dobro vprašanje, bomo skušali nanj odgovoriti v nadaljevanju. Vsekakor preden začnemo, velja opozoriti, da bo epizoda vsebovala citate iz Biblije, odrezane jezike in kvarnike. In zdaj malo apokaliptične glasbe. Okay, danes delamo End of Days, ker je Silvestrovo, ko vi to poslušate. Silvestrovo mi še nismo. Mi smo tako zdaj, jaz imam ful rad te naše epizode, ker se počutim kot RTV, ki posname božične pa novoletne stvari, tako 3 mesece prej se mi zdi. Ja, jaz sem bil enkrat v začetku oktobra na TV-ju, sem sodeloval v neki oddaji in so snemali Miklavžev special in videl Agropope. Ne, jaz sem bil za Dobro jutro, ki so ga snemali naprej. Oni pa so imeli Agropop v Miklavževi epizodi. No, tudi mi bi lahko imeli Agropop, ampak smo se odločili, da ne. Danes delamo torej End of Days, v slovenščini je to začetek konca. Film iz leta 1999. Ni posebej kulten, ni posebej dober, ampak izbrali smo ga samo za vas. Žanr je grozljivi akcijski film, to je tudi film z motivom obsedenosti in pa apokaliptičen film, recimo, da še to sta dva manjša podžanra. Ustvarjalci, režiser je bil Peter Hyams, jaz ne vem, Hyams, verjetno. Dobro. Ki je drugače naredil Outland, med temi bolj znanimi pa nadaljevanje Odiseje, se pravi 2010, The Year We Make Contact, nismo ga, spoiler, in pa recimo Time Cop in Sudden Death, nice. Oba z Jean-Claudom Van Damme in The Relic, recimo med grozljivkami. In Sound of Thunder, ki je bil en najslabših filmov tistega leta. No. Lepo od njega, da je še v kakšnem drugem letu naredil najslabšega. In scenarist Andrew W. Marlowe, ki je bil pozneje ustvarjalec serije Castle do tega trenutka, kjer pa smo se pravi v letu 1999, pa je imel samo eno luknjo na svojem pasu in ta luknja se imenovala, da je bil scenarist Air Force One, kjer se je zelo potrudil. In nagrade, tukaj lahko seveda omenimo, da je bil film, ki ga bomo danes obravnavali, nominiran za 3 Razzie Awards. Če ne veste, kaj to je, ne googlejte. In sicer za najslabšega igralca Arnold Schwarzenegger, najslabšega stranskega igralca Gabriel Byrne in najslabši režiser. Skratka, ti moški so dobili Sveta trojica. Ni pa dobil nobene nagrade. Mislim, nobene maline. Ne, ni dobil niti nobene, tako da. Še to ne. Bili so še slabši filmi. Mimogrede, vidva veste, zakaj se imenuje ta nagrada malina, oziroma raspberry? Ker je kisla? Ne, zato ker je pač to blow raspberry je to. Okay, temu se reče to blow raspberry in potem pač Okay. Vse sem jaz. Now it makes sense, yes. Ja. Skratka, v filmu, če ste ga pogledali skupaj z nami, igrajo Arnold Schwarzenegger, že omenjeni, ki je telesni stražar oziroma bivši detektiv Jericho Kane. Jericho, ja. Jericho. Gabriel Byrne, jaz nikoli ne vem, kako se to izgovori. Byrne, ja, je Satan oziroma obsedega Satan, drugače Wall Streetski borzni posrednik, kar je isto praktično.
Robin Tunney je pa Christine York. Robin smo pa na zadnje videli v Mentalistu, recimo je ena izmed glavnih vlog. Sicer pa je Kevin Pollak še notar, ki ga boste tisti, ki ste gledali filme že v 80-ih, pa v 90-ih, ga boste verjetno prepoznali. Willow, ok, primer. Ja, recimo, super. Jaz sem še ful bil zadovoljen, ker sem takoj, ful mi je bil zabaven Mark Margolis, je papež, to je pa starec iz Breaking Bada. Skaraman, ne, pardon. Neki je na Sk, ampak ni Skaramango. Ki je iz Bonda, ne, ampak on stric od Nikota, ki je iz Better Call Saula. Tako. In ima on zvonček in ping, ping, ping. Ja. Prav čakal sem, da bi papež tudi bil tako ping, ping, ping. Save the world. Oziroma italijanska verzija tega. In zdaj nam bo še Igor na hitro povedal, o čem film gre, za tiste, ki ga niste uspeli pogledati. Prej pa vseeno tole poslušate. Glavni junak je alkoholik na robu samomora, bivši newyorški detektiv Jericho Kane, ki ga igra Schwarzenegger in kot vemo je v takem stanju, zato ker sta mu umrli hčerka pa žena, oziroma sta bili umorjeni. In potem zdaj dela kot telesni stražar in reši Wall Streetskega bankirja, oziroma bankerja, kot Aljoša temu pravi, Gabriela Byrna, ki ga proba nekdo ustreliti in potem ugotovijo, da je ta človek župnik in on ga lovi in ta župnik ima še cel govor njemu, na kar potem ugotovijo, da ta župnik imel odrezan jezik že ful časa in samo on ga je slišal in kaj se zdaj dogaja. Skratka, dogaja se pa to, da se znajdejo v Jericho sredi verskega konflikta in mora rešiti mlado žensko Christine York, ki je bila izbrana za družico Satana in mati Antikrista in se je rodila, ko se je pojavil en komet pred 20 leti, oziroma 79. In potem se podijo naokrog po New Yorku in jo proba rešiti in pa rečemo, da morata na koncu. Jaz moram reči, da to mi je ena mojih ljubših teh rebusov, ko mu najdejo na trebuhu temu v bolnici napisano Christ in York in pol pogrunta Švarci, da je to Christine York in si tako, Švarci, you know your rebuses. Lepo. Ampak ja, to je bazično ta film. Hvala Igor. Zdaj takole bomo na začetku kar takoj priznala midva z Igorjem, da ta film sva midva malo prisilila, Mito se je zelo tepal vsemi štirimi, je trdil, da to pa res ni dober film, zakaj to delamo, ampak sva midva bila nekako tako, gledaj, če leto kakršno že je, oba sva poslušala en zelo apokaliptičen podcast o Antikristu in se nam je zdelo, da bi želela danes ta psalm razširiti tudi med našimi poslušalci, ne psalm, evangelij, da ta evangelij razširiti med našimi poslušalci, da vejo, da prihaja Antikrist in da pač to je konec, ljudje, pač konc je in lahko gledamo nazaj te filme, ki so nam pokazali, kakšen konec bo. Ja. To je ta film. Absolutno ta film. Jaz si tako predstavljam konec. Manj konec. In zmeden. Enako, temen in zmeden. Skratka, gremo, dajmo tako ponovati eno rundo. Kako se nam je zdaj filma stata? Mislim, vsi to film smo mi gledali že prej, ne oba sta verjetno gledali. Ja, gledal 99. Ni novost, tudi jaz po mojem tam nekje. Skratka, kako se nam je zdaj film in ja, to je to. Mito, mogoče ti prvi. V redu, To je to. Ja. Ne, mislim, da je malo več mesa na tale izjava. Meni je bolj zanimiv film ga gledati tako retrospektivno 25 let kasneje, kaj je vse želel povedati, je dosegel to, kar je želel, ne vem, odkljukati. Pa mislim, da je zanimiv primerek zgodovinski, tako ne. Tale Švarcijeva vrnitev, pa malo že v letih Švarcijeva, pa tudi nekako stanje akcijskih filmov konc 90-ih, pa tudi sam film je nekako skuša zmešati pozno 90-ta akcijski film, pa neke duhovne vsebine ali pa vse apokaliptičen pristop do tega. In ne vem, če vse skupaj rata. Mislim, da ima določene pluse, pa predvsem minusov tudi, no. Ni pa to neka slaba zadeva, no. Mislim, čist ok, poprečen Švarcijev akcijski flik.
Igor. Ja, jaz bi rad rekel, da pač to, da je 99. ven prišel, pač pokaže eno zadnjih dobrih teh Švarcijevih klasičnih vlog, one-linerjev itd. Hkrati pa je isto leto ven prišel Matrix, ki pač akcijske scene niso na isti ravni. Tisto je pač toliko boljš. In kar je pa še bolj weird, pa ne vem zdaj, kaj je razmišljal Gabriel Byrne, isto leto je vam prišla Stigmata, ki tudi ima poveze z obsedenostjo in pač hudičem in demoni in vse to. In tam on dosti boljše igra. Mislim, je tam že porabil vso svojo to apokaliptične vibes, da jim polje tu malo bolj meh. Je pa pač tudi to, da režiser Peter Hyams, whatever, on dela by the book. On ne naredi nekaj zares inovativnega nikoli v svoji karieri. In to je tukaj zelo dobro dokazal. Ni pa vseeno naredil slabega filma. Mislim, film teče, tempo je ok, zanimiv je, preobrati so vsi predvidljivi totalno, ampak gledaš v bistvu zaradi akcije, zaradi set dizajna, zaradi one-linerjev in to pa mislim, da zelo štima. Pravzaprav je to ratov taki comfort film v končni fazi, End of Days. Okay. Ja, zanimivo. Tudi jaz, tudi meni se zdi izredno zanimivo iz tega, tako kot si ti mi to rekel, z enega zgodovinskega stališča. Ful mi je zanimivo, da je to film res, to je začetek teh računalniških posebnih učinkov. Ne? Igor je omenil Matrico, ker je akcija boljša, ampak računalniški učinki v prvi Matrici so še kar, bomo rekli, rudimentalni, kako bi temu rekel, pač zelo na začetku, ampak je bil film, ki je res jih popolnoma zaobjel in rekel, gremo pač čist noter. Tudi tukaj imamo pač nekaj teh računalniških, hkrati pa še vedno ta stunt, akcija, značilna veliko streljanja, značilno za pač, tako kot si rekel ti, Igor, za Švarcijeve filme in ti one-liner. Jaz bi se sicer pritožil, človek je bil star 52 let. Ja, vem, ampak a ste videl, kako Tom Cruise laufa? Se vem. Pa kako Švarci laufa. In to Švarci, ki je špil Running Mana, pa že tam ni znal laufa. Ja. Mislim, to se vidi kako ne rečem temu, Jim Broja. Veš, kaj sam gvihtajo neki, ne zna pa fucking laufat. Ja, poleg tega cigare, kad dijo, ne? Ja. Tudi to, ampak. Skratka, ja, valjda, mislim, po današnjih standardih ni, ampak za akcijskega junaka, posebej tistem času, je bil že star, imel tudi operacijo srca, predtem 2 leti ga ni bilo, skratka. Zato je meni, bom prišel do tega minusa, in ta casting se meni zdi tu pri Švarciju en velik minus. Ja. Ampak kasneje. Tako, in tukaj imamo pač, jaz se strinjam, to je en tak še poskus nekega klasičnega akcijskega filma, ampak meni je ta film zanimiv tudi iz tega, kar bo moje naslednje vprašanje za vaju, ker se mi zdi, da je ta žanr v resnici zelo, zelo redek, zmes akcijskega filma in grozljivke. To je nekaj, kar je meni pisano na kožo, oboje imam ful rad akcijske filme in ful imam rad grozljivke. In zelo malo filmov poskuša to. Dobro, zdaj pustimo to ob strani, da jaz sicer mislim, da nekatere sodobne grozljivke, tudi v Conjuring vesolju, recimo, so neki med akcijo in zato, ker so bolj že fantazijske, zato, ker res se usmerjajo na ta boj proti duhovom, proti nadnaravnemu in ne na samo nadnaravno, kakšne nune, pa to so že čisti v bistvu boj proti nekimi fantastičnim pošastim. Ja, no, ampak se to za večino slasherjev tudi velja. Tudi za večino slasherjev velja, tako da je ta neka mešanca, ampak manjka pa malo tega, Igor je omenil Stigmato, recimo, ki je tudi super film in ga bi enkrat moral narediti. In je pač meni je všeč da je zelo mračen, ti si tudi omenil, zelo mračna atmosfera, v bistvu fotografija, to sem tudi poslušal, kaj je nekdo komentiral, zelo mračna fotografija in skratka, malo imaš tega vzdušja 7, meni je bil zelo tam, ko prideta v tega župnika njegovo, pač očitno se mu je res hudo zmešalo, ker živel je tam brez elektrike, tekoče vode in vsega, skratka. In kljub temu, da že ne vem koliko časa, kar je šel od doma, vse sveče so še vedno gorele na polno. Ja. Bile so ful visoke, ko jih je prižgavaš, to nisi videl. Skratka, ta nek feeling te neke atmosferičnosti, pa neke, bližajoče se apokalipse, ta film sicer to zelo okorno, ne bom rekel, da mu ravno uspe neko blazno vzdušje narediti, ampak skuša pa neko vzdušje, potem pa znotraj tega pač akcijskega junaka postaviti, ki se mora zdaj boriti proti nadnaravnemu. To se mi zdi taka
zanimiva kombinacija, ker seveda človek bi pričakoval in posebej recimo novejši filmi to dokazuje, da tukaj ti nimaš akcijskih teh junakov, ampak imaš ponavadi ljudi, ki se borijo tako kot Konstantin z neko nadnaravnimi sposobnostmi, ne pa s pištolami in Švarci se oboroži, ko gre v tisto, kadar ga v komandosu, ne v tem filmu, ampak ja, skratka, kaj se vam zdi, zakaj je to tak oksimoron akcijsko grozljivi, ker se mi zdi, da ima vseeno zelo dva različna motiva, oziroma tudi dve zelo različni publiki, bi po eni strani rekel, zakaj recimo takih filmov ni več. Mislim, ne da jih ni, da so včasih bili, pa jih zdaj ni več, ampak da jih nimamo več. Skratka, da jih ne delajo v večjih količinah. Jaz mislim, da smrt akcijskega junaka ali pa akcijskega filma, kot je pač nekoč bil, ne, da to, zaradi tega to ni več toliko možno. No? Redki so igralci, ki imajo takšen pedigre, kot ga ima Švarcija. In kljub temu, da mislim, da Švarci bil tlele, da je to napačna vloga zanj. Naprimer, jaz v tej vlogi Jerika bi bolj videl Bruce Willisa, ker Švarci ne zna odšpilati tega vdovca, pa travme, ki jo doživi, pa potem vse te dvomljivosti, ki bi jo mogel preko prenesti, pa določenih humornih trenutkov ali pa tempa, ne? Mislim, nič od tega nima. No? In tu se mi zdi glavni problem tega filma, da pač enostavno ta patos, ki se mi zdi, da bi za takšen žanrski miks bil primeren, da ga Švarci ne prenese preko. Zato mogoče ta film ni najboljše delo, mislim pa, da jih ne morejo več delati, zato ker enostavno takih velikih zvezd, ki bi bile sposobne nositi film na teh ramenih, ali oziroma na takšen način ni več. No. Mislim, da smo že imeli enkrat to debato, ne, da bi to problem sodobne franšizacije pa studijske produkcije je, da bi se filmska zvezda bolj umika. So seveda še izjeme, ne? Tom Cruise, ki sem ga že omenil, Švarci je tle to še bil, mislim pa, da to ne dela več na ta način. To je eden izmed teh, mogoče eden izmed razlogov. No? Igor? Mislim, da je tale kombo nekaj, kar moraš večkrat narediti. In tudi zdaj menim, da če bi se kateri od sodobnih akcijskih zvezdnikov, recimo Liam Neeson ali pa Jason Statham odločil, da bi rad to naredil, da bi tak film naredil in da bi imel v redu scenarij, ki bi bil crossover teh dveh žanrov, da bi to bilo možno, ampak menim, da tele igravci so ful bolj dajmo narediti vsako leto en film in poskrbimo, da bo prišel ven pravi čas itd. Vsake toliko naredijo kaki prestižni projekt ali pa komičen ali pa karkoli, ampak potem se pa vrnejo na to, da rabijo en akcijski film na leto in ne eksperimentirajo s tem. Oni bojo rajš pač pretepali drug dealerje ali pa teroriste ali pa kot Statham na zadnje, mislim, da zruši Shadow Government, ampak pač mislim, da ni interesa med filmarji, pa ni interesa med temi zvezdniki, da bi to naredili. Ja, se čisto strinjam z vama. Jaz mislim, da tudi je tako, da akcijski film, posebej sodobni akcijski film ima zelo je prevzel to v končni fazi, to stripovsko logiko komičnega reliefa med samim akcijskim, skratka, vedno je tudi treba te punchline in ta humor, ki je še bolj, mislim, da potenciran v sodobnem akcijskem filmu kot tukaj, ker je one-liner vedno sledi neki smrti ali pa nekemu, kar zdi tudi malo nenavadno, no? Ampak ja, vedno, ampak vmes pa ni zdaj toliko nekega tega humorja, kot je mogoče sodobnih Gunovih filmih in ta spektakel, jaz mislim, čeprav meni ravno ta spektakel akcije skupaj z grozljivko dober špila, predvsem pa se mi zdi, da pač akcija lahko malo tam poseže, ker bi mogla biti recimo, fino se mi zdi, da atmosfero nekaj gledi, potem pa akcija pač preseka to atmosfero in lahko spet glediš. Ampak ja, temu filmu to glih ne rata, očitali so mu kritiki marsikaj, med drugim seveda, da absolutno nič ne razume Biblije, da je Biblija res kar nekaj, pač 3 citate vam pobral in to je praktično to, drugače pa ni, hotel sem pa še, da ne pozabim. Tukaj je samo Biblija, nekaj on vpraša župnik Kristin, če se ne motim, če ve, kaj je the number of the beast, število pošasti ali whatever, bomo to prevedli. Pa list 666 obrne, če vidiš, to je to. Pa kar
izriti potegne 1999, ne samo 999. Dobro, enkaj pa zraven. Enkrat pa zraven, ja, ker imam en list papirja v roki. Včasih niso enke zapisovali, ker je bila obvez. Drugače pa ja, to sem še hotel, da ne pozabim. Drugače so projekt ponudili med drugim tudi samo Raimijo, pa Guillermo del Toro. To bi bilo boljše. Pa sta imela druge reči za delati. Glavno moško vlogo, pa kar je Mito preomenil, so pa najprej ponudili Tomu Cruisu, ki pa je raje rekel, da bo delal Magnolijo. In jaz mislim, da se je odlično, zelo dobro odločil. Pol kasneje je šel delati Mumijo. Ja. Čeprav, če bi on delal tole, pa bi Švarci delal Magnolijo. Wow. Ga že vidim, kot nek tisti toksični idiot. Ja. Pa glavno žensko vlogo so najprej Liv Tyler, ki pa je že imela neke druge obveznosti, potem pa celo Kate Winslet, ki pa je rekla, mislim, da pač ne. Tudi pametno odločitev. Ja, skratka, ta film dost stvari zgreši, Mito je že omenil pač Švarcija in to njegovo malo mogoče res ponesrečeno vlogo. Jaz ne vem, a Švarci vsake toliko časa nazaduje v angleščini, ali se sam meni zdi, ker tukaj tudi se mi zdi, da ima ful probleme z enimi replikami, da jih ne izgovori naravno, da zelo izpade, zelo pač naučen, vidi se mu, da se uči teh citatov, pač dialogov. To je mogoče malo tako, čeprav meni Gabriel Byrne še tako nekako, zelo mi je, se mi zdi, da mi je všeč mi je, da so hoteli Satana narediti malo seksi. A ne? On pride, mislim, ko ga Satan obsede. Ja, to je najbolj thug entrance ever. Tako. Ja, svašta. Ja, in prikoraka z WC-ja in zaliže uno tam. Zagrabi za Joško, zaliže jo očara, pol ona gleda, what the fuck ti meni zdaj naredil, pa daj mi tvojo cifro, prosim. Ja. In ti podkoraka ven iz restauracije, ki jo raznese za njim. Ja. Najbolj badass entrance ever. Ja. In pol tudi, ko pride k unemu Udo Kiru in njegovi pač, ker on psihiater, psiholog, pač te naše glavne junakinje, sledimo sceno, kjer bi on kao seksal z njegovo ženo pa hčerko, ki se tudi med sabo in ki se zlijeta one dve v eno osebo. In v to glavno junakinjo in si sam tako, kaj hudiča dogaja? Temu Satanu, mislim, jaz se razumem, ker Satan je pač, v peklu si mojster laži, ti si pač glavni grešnik in ne vem kaj. Valjda, da prideš ven in prvo, kar bi tako zgrabo in pač, ker si končno telesen. Aha, ja. In bi zagrabil. Ja, valjda, jaz bi tu, če bi bil Satan. Kaj pa češ? Ja. Kaj je boljšega, ko vreč restauracijo v luft, pa obsest, valjda greš enega tega Wall Street poslovneža, obsedeš koga pa bi? Mislim, teh Danes je, ampak takrat pa je Wall Street. Leta 99 je bil Wall Street naš glavni sovražnik. Ja, pa še lo. Ti dobri stari cajt. Skratka, tukaj, se strinjam s tabo, Mito, pa Švarci nekako tudi. Čeprav ne morem reči, da se ne trudi, no? V tistih prizorih, ko mora malo drame pokazati, pa posebej na koncu, zdaj bom seveda kvaril, če ste do zdaj poslušali, boste pa pač itak. Na koncu to njegovo žrtvovanje, ki se mi zdi tudi za leto 90 strašno progresivno. Schwarzenegger skratka zavrne to, da bi seksal za ful mlajšo žensko od sebe in se pač vidi, da pač nima druge, kot da se žrtvuje in se vrže, sam se nabode na meč. Tako zelo simbolno vrže se na ta meč in skratka s tem pokaže vsem nam starejšim moškim, da pač ne bomo. Ja, se če gledaš, se strinjam, ampak tudi če gledaš poskus kopulacije na onem oltarju, ker ne vem, zakaj mora biti vedno fucking oltar. Ja, kje pa, Mito? Da vzkruni. Torej, v bistvu Satan kot veliki incel povabi svoje ostale incel frende, da ga pridejo spodbujati, kako bo on kao rejpal, samo v bistvu niti noče rejpati, on kao govori cevce, da prepusti se kao, da reči ja. Se ona hoče. Ja, veš, kot na easy prepričuje, kao, ne, tako da rejp je še mogoče pol ure stran. To je samo ne ve, da še ni prijel tisti rufi, ki ga je ne, ful je bizarka, mislim, po tistem entranceu, ki ga ima badass, pač Satan, potem on si naredi neki incel party, no, mislim, to je tako prav smešno odločitev. Mislim, da pač, glej, z onimi ženskami, za kateremu ni mar, lahko kar tak seksan, ona mu je pa pomembna, se tudi pove, da bi ravnal z njo kot s kraljico, in pol ne more zdaj kar neki, ne, mislim, ja, treba se pogovarjati z njo in jo rufijati. Mislim, a ni grozno, da ona že od malega sanja seks z njim, to se mi zdi še kar invazivno. Kar pedo pristope. Ja. Ampak ja, ta film je, mislim,
tudi kakšne stvari, jaz mislim, da zelo slabo izkoristi ta. Delali so ful dolgo, gledal sem en video, ful dolgo so delali tega hudiča, ki se na koncu pokaže, pač z temi krili. Heavy metal hudič. Ja, ampak dejansko, mislim, pojavi se en kaj. Nekega meče Švarci in pol ga pač obsede in to je vloga tega hudiča, nič ne naredi. Tale hudič, nič ni z tega. Se pač pika na spektakl, se mi zdi. Ne? V bistvu celotna končna scena od Cerkve je kar badass, moram reči, v smislu efektov, pa akcije, pa fotografije. Ne? Pa tudi, določeni efekti so se res slabo postarali, ampak v redu, marsikaj iz leta 99 tako, se slabo to postaralo. vzameš z neko malo rezerve. Medtem ko pač vsi ti praktični efekti ali pa klasični akcijski pristopki so pa bistveno over the top. Ne? Še nisem videl tako mega žute eksplozije od enega jebenega čika, naprimer, to je kar badass. Pa tudi, naprimer, helikopterski chase na začetku je izjemno. Ker se spustijo sred New Yorka, vidiš s tistim helikopterjem, to je... Ker in oni ugotoviš, da to so naredili, vstavili so ulico, spustili so helikopter, dvignili kaskaderja gor, obvisli ne Schwarzeneggerja, lahko bi imel na hrbtu napisan obvisli not Schwarzenegger. In ga dvignili gor na vrh stolpnice. Mislim, da Švarci se, koliko razumem, predvsej pritoževal nad potekom snemanja, pa s Heimsom, mislim, da se predvsej krigal, koliko razumemo zadje, zaradi temačnosti izgleda, pa filma, tudi vsebine, pa tak naprej. Ampak mislim, mogoče Švarci tlele, jaz mislim dejansko, da on mislil, da je bil v drugem filmu, da snema neki čist X. Ne? Tudi obnaša se na ta način, po moja, bolj true lies, bi rekel. Ja, z manj humorja. Ali pa mogoče tale Lethal Weapon, tale tragičen, mora priti prek tega. Ja, čeprav je malo ravno dovolj teh body cop za Polakom, naprimer, jokov, ampak Polak zelo hitro zgine iz slike, da bi to nekako uspešno prenesla na platno. Tako da se mi zdi, da film na papirju nekako funkcionira, če bi se zdaj probal elemente razstaviti, pa reči, imamo to sceno, pa ta koncept, pa to. Medtem ko ta bolj organska zmes tega ni prišla skozi. Pa zdaj res ne vem natančno, na koga bi obesil tukaj krivdo. Ker tudi, Švarcija sem že omenil, da ne zna nekako prenesti te travme pa drame tega lika. Ampak tudi Gabriel Byrne, njegov Satan je kot nek New Jersey mafiozo. A ni? Mislim, tudi na glasi nekako mu zleze v bolj sopranotove, pa njegov Satan na en način želi biti cool, pa kao zapeljivec, samo nima te karizme. Bi rekel, da tudi ko pride k njemu, pa na nek način se znajde v tistem fletu noter, kljub temu, da potem te super moči nikoli več ne uporabi. Pač očitno to lahko samo enkrat pokur na tisto novoletno noč. In je tako zmedeno, v bistvu, tako v dialogih, v igri, v dostavi, v tem, kako zaplet fura. Naprimer, meni še zdaj ni jasno, zakaj Jericho, ko se gre oborožiti, ko mu reče šef te firme, where are you going, I'm doing my job. Ne. Ti nisi ne škif, ti nisi nič. Veš, misli, kakšen job, kaj je ta dobro, job? Telesni stražarjen bo zavaroval pač vredo, Ampak tako, po mojem, da so posneli enih 5 variant in so se odločili, kaj ziher je bila vmes, I'm doing God's work, ali pa še kaj takega in potem so pač v montaži izbrali tisto. To bi rabo te outtakes, Švarci impro. Pač ne grem drama. Tudi Hyams je tu problem, to je vedno režiserjeva krivda, da ni znal ali izbrati igralca, ki bo znal nekaj ven spraviti, ali pa pripraviti igralca do tega, da bo nekaj ven spravil, kar je treba. In če pogledaš Hyamsove druge filme, nikoli ni nekaj igralskega spravil iz kogarkoli. Čeprav, veš, dobro, sama igra, mislim, da če ti veš, s kom delaš, pa mislim, da izmed teh, ki so bili tlele v tem filmu, je mogoče Udo Kier pa Gabriel Byrne, da so mogoče par stopničk višji v smislu dramskih sposobnosti, kot pa ostali, ker tudi Kristin, če smo čisti iskreni, je damsel in distress, ki zna izjemne krokodilje solze toč. To je izjemno, ampak kaj več pa od tega tam le ni za popraskati, pa mislim, da ni ona kriva, da ne ona pomote, dejansko na papirju tu ni bilo kaj delati. Ne, pač scenarij je tako, mislim, ti vse ne moreš vedeti, da njen svet bi se moral obrniti na glavo, ona zve, da ta njena mačeha in njen očim sta v resnici orodji satanista in da jo bosta pač žrtvovala satanu, ki hoče seksati z njo, da ona naredi antikrista. Ona to vse zve, pa ima to ima trenutek, da lahko sploh ima to neko učinek. Ker njena mama mačeha proba pretepsti Schwarzeneggerja, kar je tudi tak.
Ja, Ja. ona ima neke super moči, ki ga Ja. meče po stanovanju kot lutko, Tako. vmes se dere, a ti nisem dala vse, I'm your mother, a veš, mislim, tako da Hereditary gledaš, ali pa tako čisto zmedena zadeva. Ja, je, Pa tudi, oni so sred New Yorka, kaj Kristin sploh počne, kaj je njen job, stari? Mislim, to so kot friendzi, noben se ne sprašuje, odkot njim Ja, cash. 90. je. Ja, Saj ja. je. Bogata pastorka je, kaj bi zdaj, teče na treadmillu, a nisi videl, ful skrbi za svoje telo. Ja. To je to. Za antikrista. Ja, ja. Ja, take stvari. Ja. Tudi, a veš, ta zadnja skušnjava, ki jo pač Satan Švarcijo da, pač glej, vrnuti bom ženo in hči. Ja. Švarci je takoj, ne, pač to ni res. Ja. Ja, ampak on ti reče, da bi lahko bilo res. A nisi kužil, kaj ti hoče Ja, reči? je pa zanimivo, da je to isto leto kot Matrica ven prišla, ne, kjer dejansko isto stvar ponudi pač AI Satan človeku, ki pa reče, ja, cool, I'm down with that. Kvarc pa reče, ignorance is bliss. Tako. Ja, in tam noter, kot se rekel, mi to ful neki zmeden dialog, čeprav kakšen tu pa tam ima kakšne dobre Ja, se rata. poskuse. Tam Burn ima tisto pač, ja, kaj je ta Bog, on ti je vse to naredil, ko kaj zajebe, polje kao, ja, ne vem, Satanovo delo, ko je v redu, polje čudež in tako, in Biblija je kao najboljši Preskit, ja, ta kar je. Kakšne take, ja, ampak to je vmes skrito, ja, tako kot se rekel, v zelo nekarizmatičen, nezapeljiv, pač ja, ne vem. In 99. je prišla ven dogma, kjer isto trdijo, da je Biblija preskit, bolj ali manj. Ja. Ja, se mi zdi, da v bistvu mogoče to neka. V 99. smo se vsi pogovarjali o tem. A pa ajde, štekam, no? Mislim, da imaš te apokaliptične fore, tako kot je bilo 2012, da imaš že skoraj te ciklične logike, ne, teh apokaliptičnih filmov in v 99 smo mogli narediti Y2K grozo, pa konc sveta grozo, pa kakršnokoli grozo še. Ampak pač tako malo je bilo vloženega v to, da bi v bistvu tale drugi del žanra, ki se je tle skušal zmešati z akcijo, ne, bil bolj prepričljiv. Ker pač, da bi te bilo res groza, bi mislim, da mogo biti ta Satan ali pa te smrti ali pa mogoče ti henchmeni, ki vse, kar pomislijo je, da Bog ne da se hitro gibaš, pa spomni se, da žaromet baterijo zraven vzameš. Ja, to tudi, ja, te baterije. Ja, moraš imeti baterijo, zato ker tak tem film snemamo, da moramo imeti lučke v ozadju. Ja. Vem, da se je Švarc pritoževal na dono sceno, ker ga vsi obkrožijo, pa Bog ne da, da vsi naenkrat navalijo, ker to moraš počakati. Ja, vem, da se je tam pritoževal, zakaj tako temno, sploh ne vidi se, kako točem te bad guy. Ja, I get it. To je ta film. Ja, to je definitivno ta film. Ja, čeprav meni je bil ta prizor še eden vseeno ljubših, no, ko ga tam, ker se mi zdi, da ta njihova tiha prisotnost teh satanistov malo pokaže, pač kakšno moč ima Satan v New Yorku ali pa pač v sodobnem svetu, da je pač velik ima sledilcev in tako naprej, ampak ne vem, če res iz tega karkoli v resnici naredijo. Se je tako zelo slabo premišljeno. On cel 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 mislim, Gabriel Byrne, Satan govori i Jericho, koliko jeze imaš? Kako si ti? Come to the dark side. Ja, bo res skoraj da že Palpatine varianta. In pol, ko gre v njegov incel brlogec, je tam nek slepi stražar, ki ga povoha, pa reče, koliko jeze imaš ti? Stari, če je to stopnica, ki jo mora preseči, pol gre cel New York noter. Ja. Po mojem bi vsi komotno odpršli. Jaz sploh ne vem, zakaj je imel tega vratarja. Valjda, vsi smo taki 99. Tako da res ta film, se mi zdi, ful niso premislili nekih lukenj v zapletu. Ne, to se takrat ni ful delalo, ker so rekli, akcijski film delamo, horror film delamo, ne rabimo se obadati. Mislim, v tistem času ne vem, kaj je bilo. Freddy vs. Jason, toliko so bili desperate pri horroru. In pač se jim je zdelo, kaj probajmo še z akcijskim. So pa one-lineri not meni bili zelo všeč, to moram reči. In tale mi je bil, ko Jericho reče, between your faith and my Glock 9mm, I take my Glock. Ja. Kako mi prevedemo one-liner? Enovrstičnico. Ja, rečemo temu mi. Ja, nimamo kaj dosti bolj domišljenega za narediti. Udarnega. Udarni stavek. Udarni stavek, v redu, ja, mogoče, ali pa kill stavek. Tako da to, pol mi je bilo všeč, I'm not afraid to die. Good, because I'm not afraid to kill you. Ja, tam ima več vrstic, ampak še vedno je čist podoben. Ja, sej so se potrudili, kakšne stvari, nastavke pravim mame. Meni je tudi všeč, ker mu
v resnici Schwarzeneggerju ubijajo ženo in hčerko zato, ker on priča proti skorumpiranim kolegom, policistom. Ja. Ker se mi zdi pač res tako, tudi on mu reče, redki se to odločijo in ne vem, kaj Satan, pač še Satan je impresioniran, se reče, Ja. A what tako the je bilo fuck? to mišljeno? Ja. Jaz tega stavka nisem razumel, ko mu reče Aha. Satan, ubil so ti ženo in otroka in pol si šel pričati proti njim. Kdo bi to naredil? Pa sem bil tak, ja, vsak pizda. Ne, predtem je pričal. Ja, ampak dostava tega je bila čizmedena, jaz sem točno tako razumel. Montaža je problem. Aha, Ja. ok. Ja, zmedeno je, ampak ja, on je pač pričal in pol sem mu pobil in se mi zdi tako, ja, gled, to je nekdo, ki je delal dobro, pač kao in Pa tudi kako je bilo to posneto, stari. No. Lej, kako. ta dva- Tako cel film. torej, ja, Švarcija ni doma, ker je na šihtu. Ja. Full bad daddy, whatever. Ja, ja, svinja. Mož, svinja. Svinja. whatever, Pa ne, ja. ona pravi, No, ampak žena pravi, da je v redu. Ja, ja, Kako ja. to greš. Pol pa, Ampak ona, pol pa ta dva morilca prideta not, ugrabta, grejo v sobo in on zapre vrata. Pred kom? Ja, In, da se ne sliši, mi to šla sta globlja kar stanovanja, nekaj- da se strelo ne Pa sliši. še to je bilo, Neko ona dva- harmoniko zapre, Ja. reče, oj, zdaj noben nas ne ona odobra. dva razbijeta vrata, medtem ko sta oni dve v kopalnici, greta čez celo stanovanje in oni dve sta na istem mestu, nista se niti premaknili od tam. Pol pa, ko on stopi noter tam, kjer so jo ubili, pa izgleda, kot da so jo z granatami ubili, ker je kri povsod, ali pa da je Jackson Pollock ubil. Mislim, da Oh, wow. Ubil je Jackson Paul. Ja, ta film, action painting. No, pol pa, kar pa se še one-linerjev tiče, pa kar pokaže na zelo, kje je švoh scenarij. Tam, ko tole Kristin, ta Kevin Pollak ugrabi v avto in že se peljeta in vsi oni so tam isti not in Schwarzenegger je ven zaklenjen in nič ne more in potem ona reče, please stop the car. Vljudnost, to bo delovalo. Meni se Ja, pa ja. to zdela ena ta bolj pametnih stavkov, ki jih Kristin izreče, zato ker pogleda one tipe, ki se nikam ne premikajo z žarometja, no, oziroma z žarncem, pa se reče, samo imam cajt, vstav v avto. Please. Please, Ja, glej, prosim, ja. zelo je vljudna, to je lepo. Ja. Drugače pa Ede, zdaj malo samo da presekam tukaj. Mene zanimajo one-lineri. To je posebna oblika, ki je pojavna oblika akcijskih filmov, ki tudi ni več tako prisotna, ne? Mogoče to res izumirajoča obrta. Fast and Furious filmi so polni tega. Ja, a jaz sem mislil, da se tam samo o družinskih zadevah pogovarja. Ker mislim, imaš tudi I don't got friends, I got family, ne? To je tudi one-liner. Pa Stedamovi filmi tudi imajo vedno take. Tak občutek imamo, da v bistvu se to v 80-ih, tudi mogoče že prej, ne, predvsem postavilo kot nekaj, kar odlikuje našega mišičastega, nenadjebljivega akcijskega junaka, ne, in da to potem v 90-ih potem počasi izumrlo. Ne. Pa zdaj ne vem, a ta vtis drži ali ne. Ne, to je še kar live and kicking, samo ti filmi ne dosežejo več take publike. Da pač mislim, da filmi kot je bil Predator ali pa kaj takega, ne, so jih dobesedno vsi ljudje videli in vejo te fraze od tam, ali pa Die Hard, medtem ko te sodobni akcijski filmi, ne vem, Beekeeperja, pač ljudem je smešen bil film, ampak ni pa zdaj, da bi katerokoli frazo iz Beekeeperja si kdo zapomnil. The bees. Ne vem, kaj pa ti misliš? Ma ja, mislim, da humor se je tudi malo spremenil, kaj pa jaz vem. Jaz mislim, da smo zdaj pač bolj v tej... Woke je postal. Ja, to je problem. To je problem. Ja, pač stripovsko je bolj tako ta zbadanje med junaki samimi pred akcijo, ne? Akcija sama Torej je Bad pa... Boys. Ja, bolj ta buddy humor. Mislim, da je to posebej pa z Gunovimi filmi, posebej ki jih pač skuša drugi bolj ali manj posnemati do resnice. In zdaj je tudi, ko je prišel ven recimo trailer za Supergirl, to je skoda, kada jaz najprej sem šel še enkrat gledati, a ni Gun tega naredil, ker film zgleda Gunovski. No, ampak Gillespie je zelo podoben bil, ne? Mislim, tisti z drsalko, kak je že bil naslov filma, ne vem. Aitonija, tisto je zelo tak, zelo isti humor, zelo to. Tako da jaz mislim, da je to prej, no, kot pa drugega. Meni se zdi, da one-liner ima neko določeno funkcijo, ne samo humoristično, ne, ampak da nekako oblaži dejansko pač kruto smrt. Ne? Tako, smrt. Ja, in da pač kao, da občinstvo ve, da je to sprostce, to je vse fake, to je vse nekaj. Da v bistvu je na pol nek meta komentar samega filma, ne, ki govori občinstvo, kao, da je to fikcija, ki jo doživljamo. Basically hočeš reči, da ima vlogo grškega zbora. Mislim, zbora v grški drami. Ja, pa vsi moški špilajo ženske, pa tako. Ja, jaz mislim,
Ja, seveda, jaz tudi mislim, da pa malo se akcija danes spremenila tudi v tem smislu, da ni več tako dolga. Jaz mislim, da James Bond se včasih tako tepo z temi zlikovci, da se je jaz spomnil, kaj bo rekel na koncu, ki je bil tako, ne bom ga v elektriko, čakaj ga bom, ga bom brcnil, da bo tako opadel in se tako ubil in bom jaz lahko rekel to. Ker ti v Moonlighteri to ni spontano, to moraš ti res, mislim, to je, morajo ljudje res greš na delavnico, preden greš folk. Ja. To, kar sem gledal, vse to je smešno, ker sem gledal Austin Powers, on ima to, ker nekoga ubije, pol pa tako ene tri trenira, tega pa ono, enega še da. Zato, ker pač, res, mislim, čeprav moj še vedno najljubši je Shocking. Se vem. Pač Sean Connery. Telo epizodo smo o Connerju naredili in se vzdržali tega. A smo se? Jaz sem resno. Prav ponosni smo bili nas. Jasne. Hotel sem še to reči, preden... se mislim, da smo v filmu precej dost povedali. Ne, nismo še. Mene zanima torej, ker je pač to silvestrski film, nastavili smo ga, oziroma vidva sta ga nastavila. Zakaj? Na začetku je to povedal. Ne, zdaj sem hotel točno to povedati, da smo v filmu nehali govoriti in da bomo zdaj pojasnili, zakaj smo zbrali ta film. Jaz mislim, da živimo v času konca in definitivno pričakujem, začetka konca. Ne, jaz sem pa hotel nekaj drugega obrniti, nekaj pojem silvestrskega filma se mi zdi, da ima neko konotacijo. Kaj je ta konotacija? Mislim, meni je tudi všeč, zato ker pač silvestrski film je tudi tako, nabija pač to točko in zato je fino gledati akcijske filme za Silvestrovo, ker imajo vedno ta nekaj, zdaj pa na koncu nekaj bo, se pravi, treba je preprečiti, da svet raznese, treba je ne vem kaj bomba, zadnje minute in v to odštevanje, ta občutek nekega odštevanja. Meni se zdi, da ta film pač prinaša to tudi dobesedno, ker bo s novim letom konc sveta in se mi zdi, da prinaša to noter neko napetost v tem, zdaj pa mora junak nekaj rešiti. In enako je vsako Silvestrovo. Vsako Silvestrovo, ko sedite s familijo, imate ta feeling totalnega odštevanja, zdaj pa če ne bom ločil unga bratranca, da se neha pogovarjati s stricom o beguncih, pol bo to ta večerja šla v Božjo mater, moram paziti, da dva ne sedita skupaj in spet se začneta pogovarjati o tem pa o tem. Pač imaš ta občutek nekega nuje in tega, da pač skratka moraš rešiti neke stvari. Tako se meni zdi. Pa še tisti ljudje, ki pečejo kakšne stvari, morajo pač paziti, da je vse popolno in tako. Da se ne zažgejo. Ampak drugače pa mislim, da bomo vsi umrli. Enkrat že. Ja, pa Peter Thiel pa to. Jaz imam še eno vprašanje za vaju. Torej, končna scena je, ko Schwarzenegger umre in potem se mu medtem, ko umira, tam je svetloba se pojavi sred noči in potem... Božja svetloba. In potem vidi ženo in hčerko, ki ga čakata, ne? In zdaj me zanima, ali menite, da sta to te dve od tega pač žena in hčerka, ali da je to torej kuharica in njegov nezakonski otrok. Skip. Bravo, Igor. To spa zdaj zmučil tole tangento. A to je bilo že takrat? Basically, to je on kasneje, ko je nehal biti guverner, povedal, da ima, ampak mislim, da je takrat še ni imel te kuharice ali kakorkoli, ampak v glavnem je delal na tem, da bi imel kuharice. Poleg svoje familije. Jaz sem drugače v zapiske dal, jaz bom to preskočil, jaz sem v zapiske povezavo do podcastov, kjer si le poslušate, to, kar so z Igorjem poslušali, skratka o Petru Thielu, soustanovitelju PayPala in Palantirja, pač kako on dejansko, ki je v ozadju Trumpove kampanje in njegove ideologije, kako on dejansko verjame, da je antikrist na zemlji, da je to Greta Thunberg ali pa levičari ali pa ne vem kdo in kako skratka ta neka skrajno desničarska ideologija se res napaja tudi z to apokaliptičnostjo, z Biblijo, do te mere, da popolnoma razčloveči svoje politične in ideološke nasprotnike. Pa krati sem še dodal še eno, ki se mi je zdela zelo zanimiva, ki je pa malo starejša epizoda o tem, kako tek broji tuhtajo o tem, da bo San Francisco počistili od demokratov in čisto jasno je model na nekem pogovoru povedal, kako bojo to naredili, imajo cel plan, kako bojo policijo podkupovali, kako bojo znotraj policije policajem dali posebne oznake, da se bojo ločili od drugih slabih policajev,
poskrbeli bodo za njihove familije, vsi bodo imeli službe in potem bodo s pomočjo te policije demokrate ven iz mesta spravili in bodo skratka oni zaživeli to neko utopijo, jaz mislim, da za nje utopijo in skratka živeli neko svoje življenje. Skratka, res se bližamo, ni na ključe, da sem zadnje čase, da sem pogledal celo serijo Jamesa Bonda, pač super zlikovci so med nami in njihovi načrti so hujši od česarkoli, kar so super zlikovci Bondu domislili. Moram reči, da ko sem bil mali, sem gledal ene risanke, ne vem, kje so bile. Vem, da je bil nek Bugs Bunny ali whatever. In je bil en lik, ki mu je bilo ime Max Montana, ki je bil kao milijarder in on bo delal štalo. In njegova ideja je bila, da pač ima tovarno, ki seka drevesa in potem iz enega te sekvoje naredi zobotrebec. In se mi zdelo, wow, to pa je res neumno, ne? To je sama potrata, zakaj bi to hotel delati. Mislim, se mi je kot otroku zdelo nerealistično. Ne? No, danes, ko imajo tako, tu smo zgradili vetrne elektrarne offshore, ki bi lahko celo mesto elektrike dali, ne zaprli jih bomo, ker veter je slab. Veter je slab. Povzroča raka. Pravi en. Drugače, da seveda ne preskočimo do tega, da se kar povežemo, imamo seveda vprašanje poslušalcev tokrat ali petek v bodu. Angel Čibej nas je vprašal na Facebooku, katera predmilenijska upodobitev Satana vam je ljubša? Mrkogledni in redkobesedni Gabriel Byrne v End of Days, za tega bo Mito gotovo glasoval, ali teatralni Al Pacino v Devil's Advocate? Oziroma, imamo kakšen drug predlog? Jaz sem ga napisal zraven. Igor napisal, Igor, povej. Ja, definitivno sicer leta 2000, ampak zdaj, če štejemo, da je 2001 se začne milenij. Imaš prav, dobro si to. Je prišel ven film Little Nicky, ki sem ga gledal večkrat in mi je noro neumno smešen. In v glavni vlogi tega filma je Adam Sandler, ki je Hudičev sin. In njegovega fotra Hudiča igra Harvey Keitel in Luciferja, ki je dedek v tej konfiguraciji, igra pa rodni Dangerfield, ne Andrew Dangerfield. In mislim, da te tri ljudje so perfekt. Ja. Je pa Little Nicky, pač tale Sandlerjev lik, on je pač ta slab sin od Hudiča, zato ker je iz pač nezakonskega razmerja, kakorkoli, če štemo reči, ki so imeli pač mixer Heaven Hell in je z Angelko nastal in Angelko igra pa tale blondinka z Harvarda, kak je že ime. Tako da je ona pa njegova mati. Tako da, glej, res je stupid film, pa še Tarantino igra not enega župnika. Priporočam, nujno. Res smo rabili še Tarantina v tem miksu. Kjer? Little Nicky, to je tvoj pik. Ja, ne, moj je Pacino, seveda, ni primerjave. Pa seveda sta čist druga filma, no, da ne bomo napake, pomote, pardon. Byrne igra nekega klasičnega superjunaškega zlikovca, bi skoraj da bi lahko tako rekel, ki mu je ful mar do njegovega plašča zaradi nekega razloga, ki reče, ko mu ga prelukna, mislim v srajco, pa mu reče, watch the coat. Ja, mislim, telo lahko za celi, plašč ne, no. Ja, vse vprašanje tega telesa je tudi, zakaj ga le na koncu menja, ki bi lahko že poprej, ampak okej, ta film se s tem ne obada. Al Pacino, film v Hudičevem odvetniku je bistveno druga beštija, ki je ta Satan zapeljivec, Satan, ki delegira svoje obveznosti ali pa šihte, pa seveda njegov monolog na koncu, ki je napram Byrnovega v stanovanju Jericha, je čist neka druga liga. I'm a fan of man, I'm a humanist. A veš, mislim, to je čist drug level, pa seveda drug film, ampak čist drug level Satana. To vem, da enkrat sem bral intervju eden z Keanutom in on je rekel, da to edini film, kjer je bil on self-conscious glede tega, da ne zna igrati, kar bi ga lahko se kdaj že prej zavedel, ravno zaradi tega, ker je vedel, da mora poleg Al Pacina igrati in ga je zaskrbelo. Zelo upravičen. Jaz bi temu dodal še Jacka Nicholsona v Čarovnicah z Eastwicka. Ja, čeprav to je bistveno prej posneto, dragi moj. Ja, tiste 84 ali 86 ali nekaj. Ne, 89. 89, no, 10 let. Ja, no, se pred milenijske Satane. A ja, vse skupaj.
Ja, ok. Ja, pred 2000. Oh, bom Tim Curryja noter Pred vrgel 2001. iz The Legend. Ja, seveda, Tim Curry je legend. Legenda. Ljudje ne. Poslušali ste 241. epizodo podcasta, oziroma 8. novoletno epizodo podcasta, ki sliši nam je bot podcasta za serijo filme, risanke, špile in knjige vseh žanrov od F do Z, ki ga gosti mreža Aparato. Z vami smo bili. Igor, ubil jo je Jackson Pollock. Mito, meso na izjavi Gegič. In Aljoša, starejši moški. Haglamo, tole epizodo smo posneli v knjižnici Otona Župančiča, ki se ji zahvaljujemo za gostoljublje, predvsem pa se zahvaljujemo instituciji javnih knjižnic za vse, kar so naredile za nas. Javne knjižnice so eden najpomembnejših gradnikov skupnosti, demokracije in egalitarizma. Če vam je bila današnja izkušnja všeč, spremljajte, delite in všečkajte naš podcast, naročite se nam preko vaše najljubše aplikacije in nam tam dajte kakšno ceno. In če vas skrbi, da bo danes večer ura odbila 12 in se bo svet končal, si lahko oddahnete. V resnici je bilo sveta že zdavnaj konec, samo opazili niste. To je vaše posmrtno življenje, zato si končno dajte duška. Povejte vaši dolgoletni simpatiji, da vam je všeč, pošljite šefa v 3 krasne, privoščite si tisto tortico več, predvsem pa končno preposlušajte vse preskočene epizode podcasta Bot, ne da bi vas bilo stvar kvarnikov. Pred vami je cela večnost, vmes boste vse to pozabili, pogledali in znova poslušali. Podcast Bot, edini podcast, katerega naravno okolje je pekel. Podcast najdete na Facebooku in Instagramu, Blue Skyju, zaenkrat tudi na Twitterju oziroma X, vsekakor Discordu, poslušate ga lahko na vseh odjemalnikih podcastov in na YouTubu, pridružite se nam v klepetu vsem, kar je novega na platnih, med platnicami na ekranih, v naših epizodah in prihodu Antikrista. Tole je bila že 241. epizoda podcasta. Hvala vam za vašo pozornost, se slišimo spet čez 2 tedna. Dragi naši, imejte lep konec leta, sveta in pa se vidimo po smrtnem življenju od 1. januarja naprej. Ne si narediti preveč za obljub, da ne bojo, kaj so že telovadnice spet polne januarja. Telovadišče. Dajte v miru lepo, premelite vse skupaj, predvsem pa vam želim, da v letu 2026 pogledate čim več dobrih filmov, dobrih serij, preberete čim več dobrih knjig, poslušajte čim več dobre muzike, predvsem pa seveda odličnih podcastov, med katerimi upam, da ostanete naši zvesti poslušalci še naprej. To je moje vaščilo za vse poslušalce, za vaju 2 pa nimam nič, ker sta kozla. Kjer štihanje, stari. Stara kozla. Stara kozla, pohotna kozla. To bo držalo. Jaz imam še eno vprašanje, zdaj, Aljoša. Kdo je duška, ki si prej rekel, dajte si duška? Skip.